Zdravstveni dom Murska Sobota je minulo sredo slovesnostjo počastil 95. obletnico, ob tem pa so otvorili tudi nove prostore. Dogodek je potekal na ploščadi pred zdravstvenim domom, katerega sta se pa udeležila tudi predsednik vlade Robert Golob in ministrica za zdravje Valentina Prevolnik Rupel. Zdravstveni dom Murska Sobota, ustanovljen leta 1929 kot eden od štirih higienskih zavodov na območju današnje Slovenije, je skozi desetletja igral ključno vlogo v boju proti boleznim in izboljšanju zdravja v regiji. Ustanovitelj zdravstvenega doma je bil dr. Pečan, učenec Andrija Štamparja, zdravnika, ki je bil začetnik javnega zdravstva. Dr. Pečan se je ukvarjal s preprečevanjem in zdravljenjem trahoma, nalezljive bolezni, ki je bila v Pomurju endemična in je povzročala slepoto. Trahomske sestre, predhodnice patronažnih sester, so hodile po domovih in svojim delovanjem preprečevale širjenje te nevarne bolezni. Zdravstveni dom je bil ustanovljen predvsem z namenom opravljanja preventivnih dejavnosti, kot so cepljenje, sistematični pregledi šolarjev in siromašnih. Po drugi svetovni vojni se je delovanje zavoda razširilo. Delovati je začela šolska poliklinika in protituberkulozni dispanzer. Naši ustanovitelji so postavili temelje tudi za preventivne dejavnosti, ki še danes rešujejo življenja in izboljšujejo kakovost bivanja naših prebivalcev. V zadnjih desetletjih smo v zdravstvenem domu Murska Sobota vztrajno sledili poti inovacij in prilagajanj. Poudarek na duševnem zdravju in preventivnih programih, ki jih razvijamo in širimo, odraža našo zavezanost k sodobnim zdravstvenim izzivom. Z obnovami in dograditvami smo ne le izboljšali naše prostore, temveč tudi razširili dostopnost in kakovost zdravstvenih storitev, kar neposredno vpliva na boljše zdravje in večje zadovoljstvo naših uporabnikov. Zdravstveni dom Murska Sobota je eden večjih Slovenije in danes deluje na območju 12 občin ustanoviteljic. Primarno zdravstveno dejavnost pa zagotavljamo skoraj 60 tisoč prebivalcem na območju velikem 692 kvadratnih kilometrov. Za naše uporabnike izvajamo storitve v 26 različnih dejavnostih. Glede izvajamo ne le na sedežu zavoda v Murski Soboti, ampak še na 20 dislociranih enotah z namenom, da povečamo dostopnost do primarne zdravstvene oskrbe vsem prebivalcem naše upravne enote. Naše prizadevanje za boljše zdravstveno varstvo potrjujejo tudi številke. Skoraj 600 tisoč obravnav v letu 2023. Pravična dostopnost do storitev za 46 pacientov pri družinskih zdravnikih, 5500 otrok pri pediatrih, 15 tisoč žensk pri ginekologih in več kot 22 tisoč pacientov pri zobozdravnikih. Vsak dan pri nas pomoč najde na stotine ljudi in ponosni smo, da lahko rečemo, da vsakdo pri nas najde zdravnika, ko ga potrebuje. V našem zavodu je zaposlenih preko 400 strokovnjakov, vključno skoraj 40 oziroma 70 zdravniki, več kot 200 medicinskimi sestrami in 70 zdravstvenimi sodelavci, ki vsakodnevno skrbijo za zdravje in dobro počutje naših pacientov. V preteklem desetletju smo z novimi naprednimi vsebinami bistveno razširili obseg naših dejavnosti, zlasti na področju preventivnega in duševnega zdravja, kar je zahtevalo temeljito in prenovo in tudi širitev prostorov, tako v Murski Soboti, kot tudi na naših dislociranih enotah. Od leta 2013 smo v našem zavodu izvedli vrsto ključnih izboljšav infrastrukture, ki so izboljšale kakovost naših storitev. Energetska sanacija vseh zgradb v Murski Soboti je bila zaključena leta 2013. Potem smo leta 2020 zgradili prizidek za namen izvajanja dejavnosti Centra za krepitev zdravja in specialističnih ambulant ter dodali dve dvigali za boljšo dostopnost. Naslednje leto smo obnovili zobne ambulante, vključno z zobotehničnim laboratorijem. Vzdrževalna dela na najstarejši zgradbi, ki je pod spomeniškim varstvom, tu zraven nas, in kjer se je naša zgodba začela, so bila opravljena leta 2022. V letu 2023 smo dokončali prizidek,
in prenovili diagnostični laboratorij ter zaključili nadzidavo splošnih ambulant, kar nam je omogočilo pridobitev prostorov za 10 novih ambulant družinske medicine. V tekočem letu smo zaključili tudi rekonstrukcijo otroško-šolskih ambulant in zdravstvene postaje Gornji Petrovci. Skozi ta leta smo pridobili 1251 kvadratnih metrov novih površin in obnovili 1904 kvadratne metre obstoječih. Skupna vrednost investicije je znašala skoraj 7 milijonov evrov, katerih večino smo zagotovili iz sredstev rednega delovanja, del sredstev in sicer 1,5 milijona pa zagotovila Evropska unija. Lansko leto smo v Sloveniji obeležili stoletnico slovenskega zdravstva, ki ga je zasnoval pionir javnega zdravja dr. Andrija Štampar. Njegova vizija je v obliki zdravstvenih domov prinesla revolucijo v načinu, kako skrbimo za zdravje naših ljudi in podaljšala pričakovano življenjsko dobo ljudi za 25 let. Čez vsa ta leta so se naši strateški cilji ohranili, a se hkrati prilagajali sodobnim izzivom, vedno z enakim poslanstvom. Zagotoviti pravičen dostop do zdravstvene obravnave čim bliže prebivalcem, ponuditi obravnavo, ki je usmerjena v človeka, ga opolnomočiti ter skrbeti za celovito in varno zdravljenje. Osredotočamo se tudi na preventivo, saj verjamemo, da je preprečevanje bolezni ključ do dolgega in zdravega življenja. V srcu našega delovanja ostaja človek, njegovo zdravje in dobro počutje, ki sta vedno na prvem mestu. Iskrena zahvala gre vsem našim zaposlenim, ki ste se prilagajali in delali v začasnih prostorih. Prav tako se zahvaljujem vsem izvajalcem za opravljeno delo ter mestni občini Murska Sobota za izvedbo razpisa za sofinanciranje. Prepričana sem, da so dobri delovni pogoji temelj za kakovostne zdravstvene storitve, ki jih nudimo, a nikoli ne smemo pozabiti, da je prvo in najpomembnejše poslanstvo našega poklica skrb za sočloveka. Ključnega pomena so znanje, sočutje, srčnost in empatija, vrednote, ki jih naši zdravstveni delavci živijo vsak dan. Te lastnosti so tiste, ki naše zdravstveno skrb bolnikov dvigujejo na izjemno visoko raven. Ko danes gledamo nazaj na dosežke in se oziramo naprej k prihodnim izzivom, naj bo naše vodilo vedno predanost in skrb za zdravje vsakega posameznika. S spoštovanjem nadaljujemo to pomembno poslanstvo in gradimo zdravo skupnost za sedanje in prihodnje generacije, ter se veselimo jubilejne stote obletnice delovanja našega zdravstvenega doma. Hvala lepa. Župan mestne občine Murska Sobota Damjan Anžel se je po izrečeni dobrodošlici zahvalil vsem sedanjim in nekdanjim zaposlenim v Murskosoboškem zdravstvenem domu, ki že 95 let skrbijo za zdravje občank in občanov. Vsem skupaj prijetna dobrodošlica najbolj varni, razvojno prodorni in seveda najlepši občini v Sloveniji. Veliko čast in veselje mi je, da vas lahko pozdravim kot domači župan, pa tudi v imenu županje in županov preostalih 11 občin ustanoviteljic. O tem, kako nujna je bila nadgradnja našega zdravstvenega doma in kaj smo z njo pridobili, je že povedala direktorica. Sam pa bi rad izkoristil priložnost in izrekel zahvalo. Zahvalo predvsem vsem sedanjim ter bivšim zaposlenim zdravstvenega doma Murska Sobota, ki že 95 let skrbijo za zdravje naših občank in občanov. Z domačim zdravstvenim domom smo občanke in občani povezani od zibelke naprej. Vse se storitvami, ki jih izvajajo, srečujemo skozi vso obdobje svojega življenja. Zato je še kako pomembno, v kakšnih pogojih delujejo zaposleni in kako se v njih počutijo pacijenti. Še zmeraj imamo pred očmi podobe dolgih vrst pred začasnimi kontejnerji v času epidemije COVID, vročih in premajhnih čakalnic, da ne omenjam onemogočenega dostopa do ambulant za gibalno ovirane osebe. Zato se zahvaljujem Ministrstvu za zdravje Republike Slovenije in Zdravstvenemu domu Murska Sobota, da smo skupnimi močmi izvedli to pomembno širitev in posodobitev zdravstvenega doma.
Z novimi prostori smo pridobili vsi. Naj služijo svojemu namenu in prispevajo k kakovosti življenja in zdravju Pomurk in Pomurcev. Glavni slavnostni govornik prireditve pa je bil premier Robert Golob, ki je med drugim v svojem govoru poudaril, da v gibanju Svoboda in v vladi verjamejo v javno zdravstvo. Moram reči, da sem zelo vesel, da sem danes tukaj, ob tej pridobitvi, tako zdravstvenega doma kot Murske Sobote kot celote. Bom povedal, da sem si pred tem ogledal tudi bolnišnico v Murski Soboti, kjer se zaključuje ravno tako pomembna pridobitev negovalni oddelek. Pogovarjali smo se z vodstvom tudi o njihovih bodočih načrtih, o katetrskem laboratoriju in koronografu. Moram reči, da sem bil zelo, zelo res zadovoljen s tem, da sem bil, da obstajajo načrti, ki so usmerjeni graditve znanja. Znanja na področju zdravja. Zato, ker je Pomurje znano po dveh karakteristikah v Sloveniji. Po eni strani žal po nesrečni, da imate najvišje število, najvišji procent srčno bolenih. In zaradi tega bo ta pridobitev v Murski Soboti, v bolnišnici, toliko bolj pomembna, ker so potrebe v regiji ravno na tem področju tako velike. Po drugi strani imate pa najbolj dostopno primarno zdravstvo. In zato zasluge verjamem, da ravno zdravstvenemu domu. Pomurje je regija, kjer je število tistih, ki nima osebnega zdravnika, daleč najnižje v Sloveniji. Tako da priznanje vsem zdravstvenim delavcem iskreno za ta dosežek. In jaz mislim, da si res zaslužite vsi en velik aplavz. V letošnjem letu praznujemo Sloveniji 20. obletnico vstopa v Evropsko unijo. In Evropska unija je marsikaj. Na eni strani smo uspeli okrepiti te naše skupne vrednote, vrednote pravne države, človekovih pravic, tudi socialne države. Na drugi strani nam je Evropska unija priskočila res nesebično na pomoč v lanskoletnih poplavah in to zelo hitro in zelo izdatno. Ampak ob vsem tem je pa tisto, kar čutimo na terenu in tudi danes, kar se lahko prepričamo, je Evropska unija skozi svoja, predvsem kohezijska, pa tudi ostala finančna sredstva, en pomemben pospeševalec investicij. In jaz sem vesel, da ko sem danes prišel v Mursko Soboto, sem bil res seznanjen z številnimi investicijami, vključno s to v zdravstvenem domu, ki so bile omogočene ravno zaradi skozi evropska sredstva. Mislim, da je prav, da se vsi zavedamo teh koristi, ker danes se res pojavljajo težnje, tudi potem, da je manj Evrope nekaj boljša za Slovenijo, verjamte mi, to niti približno ni res. Slovenija ima znotraj Evropske unije enak status, kot ga imajo največje članice. Mi danes za isto mizo, enakovredno, enakopravno, lahko razpravljamo kot nekdo, ki je državljan Nemčije, Francije ali Italije. Še nikoli do sedaj Slovenija ni imela tako velikega vzvoda tudi v mednarodni skupnosti in tudi pri dostopu do mednarodnih denarjev. In ravno zaradi tega je naše članstvo tako pomembno. In jaz si želim, da boste na evropskih volitvah vsi izkoristili svojo volilno pravico in glasovali za tiste, ki bojo podpirali močnejšo Evropo. To je izjemno pomembno za naslednjih 20 let, ker verjamem, da bo potem tudi sredstev za razvoj tudi Pomurja bistveno več. In zato sem to želel posebej izpostaviti. Bi pa rad povedal še eno stvar, ki se mi zdi zelo pomembna in se tiče zdravstva. Zdravstvo je od prvega dne naše vlade glavna prioriteta. Mogoče do zdaj to ni bilo tako vidno. Pa jaz verjamem, da bo ravno v naslednjih tednih in mesecih to prišlo v popolnosti do izraza. Jaz si upam trditi, da je v Gibanju Svoboda in v vladi verjamemo v javno zdravstvo. In ravno zaradi tega smo danes dali v koalicijsko usklajevanje nov zakon o zdravstveni dejavnosti, v katerem bomo jasno in dokončno razmejili med javnim in zasebnim zdravstvom. Stavili bomo temelj, s katerim bo mešanje javnega in zasebnega zdravstva pa bodoče izrazito oteženo. Jaz mislim, da bo celo prepovedano. Ta sprememba je namenjena samo eni stvari, da se okrepi položaj javnega zdravstva. Da se inštitucije, kot so zdravstveni dom, Murska Sobota in bolnišnica, lahko dejansko posvečajo sključno in samo bolnikom. In da, se tudi takim stvarem, kot so stavke nekaterih privilegiranih, v bodoče izognemo. Plačna pogajanja so v zaključni fazi.
Jaz obljubljam, da ko bojo plačna pogajanja zaključena, bodo koristi iz teh pogajanj, boste deležni vsi. Ne samo tista peščica, ki danes stavka. Vztrajali bomo, da ko pride do plačne reforme, bojo popravki plač najvišji v najnižjih razredih. In da bo pri tem udeleženo celotno zdravstveno osebje in ne samo nekateri zdravniki. Jaz mislim, da to je tisto, kar si vsi zaslužite in to je tisto, kar tudi po na koncu česar bojo bolniki imeli največ. Ker samo zadovoljno osebje lahko bolnikom tudi da ustrezno storitev. Še enkrat sem hvala za vaš trud, za vašo predanost in za vašo srčnost. Če sem se okej danes prepričal v Murski Soboti, je ravno to, da tega vam v Pomurju ne manjka. Srečno!